Čeprav je bil glavni trg danes zaprt za promet, pa to ne pomeni, da je sameval. Popestrili so ga namreč otroški vrvež in številne ustvarjalne delavnice. Poleg tega so se otroci pomerili v športnih igrah, se vozili s poganjavčki, spoznavali pravila v cestnem prometu in izdelovali ekomobili z kartona. Sestavljamo avto in tekmujemo za nagrado. Zelo moraš paziti, kako greš čez cesto in kako si da s čelado gor. Danes smo prišli na glavni trg zaradi tega, ker nameravamo izdelavati veliko različnih stvari, se kaj naučiti. Prometne površine so bile namenjene drugim dejavnostim. Najprej smo povabili seveda vse otroke, osnovnošolce, vrtičkarje, tudi srednješolce, ker se nam zdi, da oni nekako najlažje, bi rekla, vplivajo tudi na svoje starše, ker mi smo tisti, ki imamo neke svoje navade, ki uporabljamo avtomobile prekomerno, več kot bi bilo potrebno. Predstavile so se različne organizacije in društva. Mi v bistvu smo tekmovalen klub. Hkrati smo pa tudi družbeno odgovoren klub, ker želimo čim več otrok vklopiti v to, da se naučijo s kolesom voziti, da se naučijo varno v prometu voziti. Vsi so izpostavljali pomen telesne dejavnosti za naše zdravje, že v zgodnji mladosti. Prav zato smo se odločili, da pripravimo poligon aktivnosti, skozi katerega bomo spustili otroke in jih s tem spodbujali k čim bolj normalni telesni dejavnosti. Novomeška občina je sicer že 14. leto ob dnevu brez avtomobila zaprla zgornji del mestnega trga za promet.